yes, but fertilize my gabate pizza. The creme was a end ciudad con añan. Okay. Am eu panini dogot, e când ai full plastic e umor. Taxi boat nu șaca. Mi se ucis blizuje potom na konanja, nema. Ampak, smo mogli te vada, da se vidjela do... Do taksija, ne? Hello! Mi smo... Danja. Hello! Mi smo... Danjan family. Subscribe down below in pisnite zvončka. Tko nekaj? Veste, če greš na... Kakšen bližnji otok. Mi gremo danes na Konanjan. S taksi boatom. Ti si pa težek, je oči? A to tvoj karakter šteje, oči? A to tvoj karakter šteje? Na, ko ta oči so, to je moj drug šla. Zdaj gremo proti otoku Konanjan, ki ima v bistvu najlepši vhod. A nima? Iz pomola. Ja, tukaj ima, stopota. Ok, tole je malo tako. Je pa to drugače. Privat otok, ja. Tako da. Ja, živjo. Kje pa si? Od največjo skalo. Ja. Je zelo pameten. V bistvu otok, oziroma tri otoki, ki so povezani med sabo s takole čudovito sipino. Ja. Ok, pejmo. A se bomo, a bomo šnorkel? Ja. Ker je polno. Če bi dal nam grabljce, gremo mi tole vse pobrati. Ja. Če jih gre. Ja, no, to je pa ta onesnaženost. Nažalost, ki je povsod. Tudi na tako lepih sanskih otokih. Brez zaščitnih majic za vodo nimaš kaj tukaj delati. Ker te drugače opeče. Tri, štiri, jump! Ok, zdaj grem pa telefon odnest in potem grem tudi jaz v vodo, ker je prevroče. Puhet pesek je na Phuketu. Tak pesek je tudi na Phuketu? Ja. Dobar dan. Tako da se nisem puhala. O, mišek. Je li što na otok? Ja. Ok, idej va reči, kaj ti je najbolj všeč, pa kaj ti je najmanj všeč na tem otoku? Kar mi je ful všeč je, da je to velikano, pa da je ful lepo. Kar mi pa ni dobro, je, kada je
ful plastic je umoril, pa da katauham a ne mu vse kam se bi. To da rabeš tuš? Ja. Da pokaže ta čudovit svet. Ja, ampak pokaže ga tako kot je. Takole z dreveza. Pa luknava v sredini. Mali ši samo. Res? Malo, kar močen v bistvu. A zato meni nos začel srbeti zdajle. Ja. Jaz pa tako, kaj, zakaj zdaj smrkam? Odpadlo se je. Tam spadlo? No, tislo. A gremo mi še kaj okrog otočka kakšenega ali pa kaj? Gremo se tam pogledati, vele? No, pa ima. No, zdaj ne. Ajde. Jaz sem tuk še štire roke, oče mi je mrzlo, ko me hladi. Ja, to pa vem, ti me tole ne boš zelo. Ja, tukaj moraš imeti tele majčke, ni druge. Kaj bi vedel, kako tukaj ležge sonce. Prej nekaj srečo, ko smo prej prišli. Tukaj je vroče, da smo se kar ustavili. Ja, hul je vroče. V bistvu ni to vroče, ko gre na soncu vroče. No, sej na soncu. Tako da, v senci je okej. Zdaj gremo v sen pogledati do konca. Ja, malo je treba paziti, ker je malo luz na trenutke tole. Sam senco iščemo. Sam, a zdaj lahko okljukaš eno točkico z bucket lista? The best. Gremo nazaj na naš taksi boat in lahko dal. Evo, ne bomo zgubili še ene kape, a? S tem smo prišli, ampak naj bi šli z enim drugim, tako da bomo videli. Tist, ki nas bo odpelil, tist pač je okej, meni vsem. Ubojce, nekaj ubojce. A, to kuroče? Tam je ubojce, da boš pogla. A, da? Petra, to? A, to obluhajli? To je tam bolje? Na to se. Koliko bo šel nen? En, dva, tri šnorkle, vse imamo še. Vse imamo sebo, v redu je. Will you hui, daddy? Oh, ja, by boat. Pejte še malo po vodi, čo? Ker pejte. Kako bi vedel, koliko je to vroča voda zdaj tlele? Dejansko vroča. Jaz sicer obožujem toplo, ampak vse en. Današnji vzret je bilo Ful dobro. Evo. Ima jo bo spad za pakirca. Až ti plače, da? Dej ti plače. Thank you so much. Thank you. A v papirčke ti je vsako posebej zavila? A vsako posebej? Ja. Ok, zdaj gremo pa jesti. Ok.